Ovaj Bokos blagoslovu. Začel bom serijo video filmčkov iz knjige Jakoba Lorberja, Janeza v veliki evangeliji. Jakob Lorber opisuje življenje, delo, besede, dejanja, misli, učenje Jezusa Kristusa v njegovem triletnem delovanju. To so pogovori in popotovanja, čudeži po obdobju 3 let njegovih peš poti iz gostišča v gostišče, in nekajkrat je obiskal tudi tempelj. In tale 8. knjiga je prepovedana knjiga v Sloveniji in vam bom prebral nekaj odlomkov. Tole gospod govori o prihodnosti svojega nauka. Evo, kajti moji pravi učenci in razširjevalci mojega čistega nauka bodo zmeraj zemeljsko revni, tako kot jaz, zato pa toliko bolj duhovno bogati. Ne bo se jim treba učiti mojega nauka in mojih besed od kakšnega predhodnika z dolgočasnim študijem, temveč jim bo svoj nauk in svojo voljo položil v srce in usta. Toda lažni učitelji se bodo z dolgotrajnim učenjem priprav takšnih lažnih učiteljih morali naučiti vsakovrstnih naukov, besed in izrekov. Šele potem, ko se bodo vsega tega mukoma naučili, jih bodo njihovi bahaški in širokoustni učitelji in predstojniki z različnimi praznimi in slepimi obredi sprejeli kot posvečene. To se dogaja v templju, pri farizejih, pismukih in starešinah in tudi pri vas, poganih, kjer je duhovništvo urejena kasta, ki prihaja od očeta na sina. In tako naprej. V 7. odstavku je še potem napisano: zgodilo se bo celo, da se bodo lažni preroki zavihteli na zlate prestole, prave preroke, ki sem jih izbral in poklical jaz, pa bodo preganjali za vso ihto.